Pozdrav, dragi gledalci, moje ime je Matic Leva in vi igrate Shogun 2. Cool, Way of Sword smo odkrili, kar pomeni... Kar pomeni, da pač imam možnost za boljši vojaški razvoj, ne. To je vse, kar to pomeni. Naredil sem tudi 2-3 čipa, ki sploh nista namenjena bojevanju, teda z njima res lahko samo trgujemo. A to sem dve poslal, pa če sem samo na eno kliknil? A jaz sem samo ena, ja. Aha, tako moram klikniti, ne tu, ampak tu, ampak bolj sem, ali pa sem gor, tako, evo ga. Toto bom poslal sem, pač. Ojoj, to je... Aja, dvor, okej, te ga mogoče rajši v to smer pošli, ha? Takle. Evo ga. Tako. Da vidimo, kaj lahko zdaj s to naredim. Lahko prej zavzemem mesto? Lahko, super. Auto resolve. Zgubil sem jih nič praktično. Oni so vse zgubili. Peacefully occupy. Opa. Raste moja prepoznavnost. Šment. Zato tole bom pa poskušal zdaj. Tu zdaj ne more več... To sem zdaj malo sebi naredil škodo, ne. Ker zdaj moram pa popravljati to, kaj sem samo ničil, ne. Siege Engineer Workshop bi bilo pametno narediti, he? Ker tega še nijem nič naredil. Tako. In to je to. Z ninjo pa se moram zdaj malo sem pred jih utapiti. Sabotiram to. Uspešno. Super. Še enkrat tak, pa sem naslednji level. What? Ful dobro. Ful dobro. Nice. Naslednja runda. Padli so moje trgovsko ladjo, jaz nimam osnovne šanse, da bi se dejansko bojeval proti njim. Čeprav, če bi imel neko mornarico, bi lahko ful zlahka premagal, ker so precej poškodovani, koliko vidim. Ne, ampak ne morem se, niti sočano se ne morem bojevati. Tako da bomo mogli pač pobegniti. Retreat. Retreat, retreat, retreat. To je to. In zdaj so se oni umirili malo. Pač. Vse to je bilo za pričakovati, no. Nisem vedel, da imajo tako hudi doseg s toto ladjo, ampak okej. Torej, v bistvu, drugi klan od mene prosi... Ja. Torej, oni drugi klan, ne, je imel slabo letino. In zdaj imajo v bistvu ful problema, da ljudje stradajo, a ne? In zdaj me vprašajo, če jim lahko pošljemo hrano in lahko se odločim, ja, rečem, ja, okej, vojna se zmaga z bojevanjem, ne pa z stradanjem, dali vam bomo hrano. Torej imam minus 2500 v svojem denarju, ne, pač 2500 golda moram dati, pa poveča se mi honor, torej čast. Pa bom to naredil, ja, ajde. Gnara tako malo dovolj, praktično. Da me to sploh ne skrbi. Lahko še Stronghold povečam, army, lahko kaj rekrutam, nič. Zakaj ne? Ker nijem gnara. Tudi prav. Tudi prav. Kak je zeke za tole agentom? Zdaj preveč nam smem rušiti, ne? Ker pol mogo jaz to sam popravljati. Samo taš army, samo taš castle gate, ker nijem dovolj gnara. Bravo jaz. Bravo jaz. Kaj pa to? Tudi ne. Te pa nič. Naslednjo rundo. Poznal sem, da... Da pač moram med gnar za to, da lahko karkoli naredim. Ker vsako akcijo, ko mu naredim, moram plačati, ne. Čisto tak. Mogoče mi je všeč v Civilization 5, mi je malo bolj všeč. Pozabil sem jo premakniti. Ker tam te opozori, če katerakoli enota neaktivna te opozori, čuj, neaktivna je, ne. Tega pa tu ni. To je mogoče malo ne okej, ker recimo ono enoto bi zdaj se mogel premakniti, ne, naprej na raziskovanje, ampak je nisem, ne. Okej, ta je, da vidim, bo šla zdaj sem. Wow. Okej, tale, tule so, mislim, da na odprtem morju, torej izgubljajo hrano pa vse to. Teda dajmo jo nekam bolj v plitve vode spraviti. Tako, medske naš je boljši.
Dajmo ga, kaj bi ga zdaj sploh dali? Counter espionage ali pa. Kaj to pomeni? To overseeing towns. To pomeni, da se boljše obnašajo mesta. Dajmo to rajši uporabljati. Evo ga, tako. Pa še retainer, enega lahko. Pa manjša možnost bo, da ga usmrtimo, pa premaknemo v drugo mesto, da se bo tam ljudje prej pomirili, ali kaj to pomeni. Ne vem točno, kaj to pomeni, da kao nadzoruje mesto, ne. Ok, naša ninja tega tu ne more sabotirati, a lahko? Če je že sabotirano. Ok, tudi prav. Torej lahko še enkrat sabotiramo. Horkoli. To, da je manjša možnost, da jo ubijejo, bi jaz rekel. Ja, v redu je. To je to. Prvo bomo to nagradili, eno točko sem noter, pa eno točko sem noter, verjetno, ne? Ja. Eno naslednjo rundo, pa eno točko sem, pa eno točko sem, naslednjo rundo. Naslednji rank. Evo, zdaj pa retainerja nisem dobil. Pač, ga nisem dobil. Imam pa že level 3. Level 3 ninjo. Kaj če že mi malo tule, malo vojske naredili, ali napadli, ali kaj bi naredili. Dajmo shraniti, tako, shranili smo. Pa dajmo napaditi. Zato to. Zdaj upam, da nemamo ki. Fak. Ok, prek mosta lahko gremo. Več pa ne, ok. Naslednjo rundo bomo poskušali napaditi mesto, bomo videli, kaj se bo zgodilo. Če nam bojo pustili iti prek mosta ali ne. Malo me skrbi to, kako bom prek mosta prišel. Ker če je doseg mesta, ker samo ni, ne, ne gre do mosta. Vidite, ne gre do mosta, tako da mogoče ne bo nič, ne. Kako vojsko, kaj imajo? Fak, le, kaj imajo loko strelco. Ho, šment. Če moram jaz pa dosti več katane, tako da, okej. Okay. Nekaj je, ne, neka prednost imam. Imajo pa oni celi kup loko strelcev. Joj. Ingo klan je tole full šibek, samo dve provinci ima. Tako da zelo možno je, da bom šel napaditi tole, tudi to pokrajino, ti dve pokrajini. Ali pa mogoče Hatakeyama, ker imajo tudi samo ne vem koliko, tri province ali koliko, ali dve. Ful malo. Kakorkoli. Dajmo mi tu pogledati, prvo. Dajmo mogoče mi z ninjo sabotirati. O, fejlano je, opa. Pa dajmo napaditi. Okej. Okay. Zdaj bom pustil, da bo tak. Pustil bom tako, da bo tak. Pa bomo videli, če bomo ven iz mesta napadli, če se bojo odločili za to. Ali ne, ne vem, bomo videli. Mogoče se bojo odločili za to. Odločiti se moram, kako bom razvijal svojo umetnost, ali bom šel full na vojaško, ali full na ekonomijo. In jaz sem odločil za ekonomijo. Okej? In bom to tudi ustrezno naredil. In sicer bom šel na ekonomijo. Kaj bi bilo boljše? To? Ali na ninja? Ali na to? Ali na farme? Farme ne bi bile slabe, dajmo to raziskati, vse kar se tiče farm. Ker bom lahko pol v bistvu več gnara imel. Tako. Kaj je ninja zdaj? Ti si vredi, ne? Sabotiraj. Dajmo lahko za 60% možnosti, da uspe, ne uspe. Aha, jo, jaz sem to pozabil porihtati, to tole mesto, tole, kaj bomo te imeli noter? Budistični tempelj, kaj imamo zdaj? Zdaj, Siege Engineer Workshop. Buddhist Temple, Market, Archery Dojo, Market že imamo, ne? V enem. Archery Dojo, ali Dojo, nekaj se to reče, Sword School, Stables. Stables bi lahko mogoče imeli, tega še sploh nijamo. Evo ga. Tu lahko zaenkrat delam bomb throwere, kar je kar nekaj tega. Ne rabim zaenkrat. Čeprav bi mogoče probal, kako izgledajo. Dajmo rekrutat, ene. Ene, glej. Čisto tako, da vidim samo, kako izgleda to. Čisto radoveden sem. Ker nikoli nisem upravljal, še se zdaj vidite, kaj pravim. Kam te zdaj s tem? Sedaj ne rabim tega. Vedno sem bil takega mnenja, ne? Ampak mogoče pa ne bi bilo slabo, če bi
če bi jih probal uporabiti. Aha. Torej v bistvu moralo jim ful znižujem. Ful dobro. Okej, okej, okej. To je jasno, zakaj bi jih mogoče uporabila. Kak je japonska velika, no, kaj si nor. In to lahko vse z njimi trgujem, ful dobro. To še sploh nisem nič trgoval z njimi. V kjero smer bom iti? V to smer, tu še nisem nič raziskoval, ne? Njim. In mogoče bilo pa eno, da bi jaz ob morju potoval, da bi sploh videl, kaj se dogaja, ne? Ne je bilo slabo. Kaj to je? Gremo sem pogledat, kaj je to? Oki Strait. To so neke plaže, svoj, ali kaj so? Zanimivo, zanimivo. Kaj sem še kaj drugo hotel narediti? Ja, trgovati sem hotel. Trgovati sem hotel. To je to? Amako, ja, Amako, okej. Request trade agreement. O, res, ali kaj noče trgovati? To. O, res? Torej noče trgovati z mano. Okej. Tudi pravo. Kaj pa date? Da tebi tudi lahko imeli mogoče, he? Request trade agreement. Single payment. Ja, super. Ja, vrejo. Odlično. Cool. Še lahko trgujem. Lahko še trgujem. Kaj se no, še lahko trgujem. Tudi zato tebi trgoval. Imate kaj za ponuditi? We accept. Okej, kaj tako so sprejeli? Ful dobro. Zato vidim za hec, koliko mi da zdate. 390. V ene rundi, malo več kot v ene rundi, bom dobil nazaj vse, kar sem mogel plačati, zato da sem dobil toti trade agreement. To je ful tak. Kar nekaj. Kaj dobim? Importam. Iron, res? Ful dobro. Nimam še raw silk, warhorse še nimam, incense še nimam, cotton še nijam, pa crafts še nijam. Ful, dobro, okej. Da vidimo zdaj. Ojoj. Sem v... Zima je, kar omeni, da jaz zgubljam zdaj svoje vojake. Ja, kaj ne, kaj čemo? Da vidim, koliko jih zgubim v eni rundi. Čisto tak. Ker to vete, če je zima, pa če sem v nasprotnikovi pokrajini, zgubljam enote. Oh! Napadli so me. In to še prejem sem jaz zgubil tiste svoje enote. Yes. To pa so naredili veliko napako, da so me napadli. In sicer zaradi tega, zdaj, če bi avtor solo bi zmagal, ne? Ampak, jaz imam katano, oni imajo pa, nič skoraj nimajo, no. Nič nimajo. Tu imajo neke, nič nimajo. Nič. Tudi Jari je še garote, ko se bo tak zlomili proti mojim katanom, pa loko strelce imajo, ko jih bom lepo potamano za svojim lokostrelci. Cool, glej, cool. To sem še jaz dva lokostrelca poleg dobo. Ne spomnim se, da bi kdaj dobo dva nova loka poleg. Ampak, te ženo... Konja sem ču, od zunaj, živega konja. Sem mislil, da bi bil v igri, ampak ne, ker tu se pase, tako da ga vidim. Beli je. No, malo je v stran, ampak... Tudi prav. Včasih vseeno pustim, da se to nalaga. Lahko tak delam. V mizi. Chosokabe Masayo pa Uemura Yasuyori. Yasuyori. Ta dva generala se fajtata. Kaj bo spet tisto z puščico, kak leti? Albo kjeri drugi filmček? Albo kjeri filmček bo? Ja, pa danes, kot to kar naprej eni nisti govor dava, ali kaj? Fuck. Pa še ne sneži, kar meni, da so loki manj uporabni, kot pa drugač. Kar je še ena moja prednost. Aha, vsi tudi so, vsi lokostrelci so kar od spredaj se postavili. Tudi prav, jaz sem da samo v loose formation jih bom dal. Podal jim v skirmish mode.
Pa fire, edvilik bom dal. Polo za njimi je katana, lepo. Tako. Potem bomo imeli pa na robovih, bomo imeli pa na levem robu, bomo imeli te jari samuraje, pa na desnem bomo imeli jarje šigarote. To pa zaradi tega, da se bomo lahko malo skrili pred konjenico, pa kot moja flanka bojo dovali. Samo ne vem, zakaj se mi to tele nočejo skriti, no. Aha, zdaj pa so skriti, okej. Začni battle. Pa še malo sem gor na hribi, tako da je to še boljši. Kje pa general? General je pa tu, ja, okej. Ha, to smo pa zdaj streljali, lok na lok. Čeprav mislim, da bom jaz, ko se bomo začeli streljati, bom jaz napadel njihove loke. O, gled, njihova konjenica. Upam, da se bojo napičili v moje jari samuraje. Upam. In začeli smo streljati. Začeli smo se streljati. Jarija šigar, če imajo toliko jarija šigaro to. Evo ga, mislim, da se vzaj le vklopil skirmish mode. Kar je cool. Kdo pa? Kdo jih je odkril? Na kateri strani? Ne vem. Kakorkoli. Ha, malo so jih samo nazaj pognali. Nič kaj druga niso naredili. Okej, zdaj mislim, da je čas, da se bitka obrne. O, ne, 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 ne. Kje so te moje lokostrelce dobili? Fa, je to. Lepo so jih dobili. Okej. Zdaj moram pa samo counterattack narediti, to je to. Samo en lepi counterattack, z totem pa lahko mogoče, z lokostrelcem pa lahko vseeno napadam njihove lokostrelce, zakaj pa ne, ne? O, malo mi šteka do tega snega. Daj no, kaj vi se še vedno fajtate, pa če sem vam že zdavno rekel, pobegnite vun. Imam kako rezervo, nijem rezerve, samo rezerve tako naravim. Nisi, ni in great danger, my lord, ni in great danger. Zdaj, ful moram paziti, da nemam overextendo, ne. Ej, kam ti greš ti, halo? Evo, zdaj grem jaz na njihovega generala z 3 minutami, sicer so katane. Kar omeni, da so slabše. Kot drugače lahko bile, ampak nima veze. Njihov general je umrl. Jaz sem z loki svojimi nehal streljati. Tako. Da ne bo slučajno kakih problemov. Okej, oni so se obnovili nazaj. Zdaj moram pač samo, ne vem, pobiti jih moram. To je to. Čas je, da začne napadati njihove lokostrelce, bi jaz temu rekel. Drugega ni, ker drugače bojo moji lokostrelci ful njihove, ful moje, mislim njihovi lokostrelci ful moje enote napadali, kar ni fajn, ne, mislim jaz jim moram. Malo težko včasih tote enote trofit. To je to, ne. To je menda bolj kot ne to, kaj sem naredil. Oziroma, kaj so oni naredili. Vem, hvala, da me spodbujaš. Ampak mislim, da sem že zmagal, ne samo, da Glorious victory will be yours, ampak je moja.
sem zmagal, pa niti nisem toliko enot zgubil, vsaka je bila malo poškodovana. Totale, tudi loku strelce, ne vem, kak jim je uspelo priti noter v tisto območje, da so jih začeli pobijati nasprotnike, to res ne vem. Kak? Dajo mi to fast forward, pa samo toliko, da pač končamo, čim več jih moram zdaj pobiti, kar vam je verjetno že znano iz vseh prejšnjih bitk, samo pobijamo jih, tamanimo. Lepo sem jih popucal, 220 jih je ostalo, 2300 so jih pa poslali v bitko, ne. Manj kot 10% njihove vojske je ostalo. Ho! Wow! Wow! In moje enote, gledajte to, iz 1 na 3, iz 1 na 2, iz 2 z 2, ok, iz 1 na 2, iz nič na 2, iz nič na 2, iz nič na 1, ful, evo, iz 2 na 3, loko strelce že imam na 3, ne, celo, čakaj, sam je bila šigaro, evo, bila šigaro na 3, ful, oro, to je to, še malo pa bo ta klan šel, nažalost, bo mogel postiti, bo mogel napustiti mi to provinco in mislim, da je to njihova zadnja provinca, kar pomeni, da bojo verjetno umrli, jaz rekel, he? Lahko grem autoresolvam, imaš tam nekaj Arja Ishigaru, samo zdaj ne vem, če to ravno ima zdaj smisel fajtati. Evo, nič nisem zgubil celo, kar je super. To je to, peacefully occupy, general mi je se izboljšal, obnoviti moram določene stvari. O, ne. Equal fields moram jaz dobiti. A, superior war horses sem dobil. Ful oro. Pa še sina sem dobil. Nice. Res? A, dva sina imam. Enega mladega, enega malo starejšega. Tudi je pa že 14 let star, še malo pa bo lahko general pa damijo, torej ta glavni, no. Malo imam problem, da imam premalo hrane. Ok, to smo rekli, da enega damo sem noter, kaj pa pol ostalo? Ali da povečam, da izboljšam, kak hitro se vojaške umetnosti razvijajo, ali cavalry commander, ali izboljšam konjenico s tem, da lahko več formation naredim. Ja, to je bilo dobro, zaradi tega, ker pol imam field attacker pa field defender možnost odkleniti, ne. Ishigaru, when besieged, from looting, spire. Mislim, da to vseeno boljši cavalry commander, to je to. Če imeli konjenico, bomo pač imeli, evo, vse lahko mislim, da rekrutam zdaj, ne? Lahko, samo rabim pa sword school, ali pa jari drill, nekaj. Warhorse, archery, jari drill, ali pa, čakaj, kaj je zdaj boljši? Jari cavalry, ali pa katana cavalry? Melee attack 18, 5, jari cavalry je ful slabo. Charge bonus, za katano 15, za jari 25, Recimo katana cavalry je ful slabo proti drugi konjenici, medtem ko jari je ful dobra proti konjenici. Zdaj le vidim, v čem je finta, ne. Jari cavalry je mišljena samo toliko, da prije noter naredi pač neko škodo, pa gre hitro ven, ne. Medtem ko katana cavalry se lahko dejansko fajta, ne. Dejansko se lahko bojuje. Ampak je počasnejša. Mislim, da me starejše naredil cavalry, ker bom lahko njihova generala hitro ubil, če bo šlo možno narediti, ne. Pa hitrejši so, kar meni, da bom lahko pol lažji preganjo. Tako da me se reši tu naredil jari drill school, tako. In to je to. Zdaj pa res rabim jaz teh tehnologij, umetnost equal fields. Aha, ok, še 6 rund. Malo imamo probleme zdaj, ne.
Zdaj imam pa z ninjo jaz probleme, ker zdaj pa je ninja v bistvu, cel otok je naš, cel toti otoček je naš. In zdaj moram jaz priti na celino, ker kamor pa lahko prijem samo z ladjami. Pa v bistvu, dajmo gre, idemo sem. Tu bomo naredili na nodači dojo. Ajde, dajmo, gnar imamo dovolj. Pa bomo naredili tu še en trečip. Tako. Medium boon, firebomb, kubaja, bow kubaja. Pa bomo pol s tem trečipom, pa ne, dajmo malo mornarico delati. Mogoče se bo treba kaj da bojevat, ali ne? Ne, trečip, cenejši je pa vse. Ker ne bomo se bojevali na morju, kaj dosti. Provinca je bila uničena, to je to. Klan destroyed, Miyoshi je uničen. To je to. Ninja je bil detektan, ampak nima veze, attrition. 5 sem izgubil. Oziroma ne, 123 sem izgubil. Ma ni toliko, to ni toliko. Zdaj se bomo pa tako lepo obnovili nazaj, ne. 5 rund, 6 rund. Super. Mogoče jih bi lahko dal sem, ker se bojo hitreje obnavljali. Obnavljali, evo ga. Totem pa dam, takso znižam pa. Moram vojsko premakniti sem. Drugače bo problem, ne. Drugače so nezadovoljni, nauče imeti nezadovoljnih ljudi. Naslednji plan of attack pa ne vem kaj je. Verjetno to Hatakeyama, toto provinco, pa toto provinco, pa pol še tu nekaj dol. Nekaj, ne vem, videli. Prvo moram rešiti problem hrane, to je prva stvar. Izgleda, da so tukaj neko področje, kjer lahko daš svoje ladje in dobivaš, 9 warhorses, torej 9, 9 konjev na rundo. Kar je zanimivo. Še kakaj taki? Ker je to mogoče malo preiskal, pa samo verjetno že imajo to vse po zasedeno, tako da to je mogoče tako malo, niti ni primerno. Tudi prav. Naš načrt naslednji je, kot sem rekel, da napademo to tole, te, ne. In videl sem, da imajo oni tu neko mornarico. Samo da vidim zdaj, kje je, evo ga. Vidite, Hatakeyama. In to bi jaz mogoče malo poskušal se bojevati pa uničiti. Ker vidim, da so se zdaj v zadnjih 3 rundah kar precej bojevali in da zgubljajo. Kar je kul. Tako da, če bi mogoče mi lahko rekrutali določene stvari, tu bi bilo kul. Medium bune. 4 tote bomo naredili. Pa dvojne bow kobaje. Evo ga, tako. Bomo videli, kaj je. Denar imamo dovolj, da lahko to podpiramo.